je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gostena. Naš tokratni gost je zagorski župan Matjaž Švagan, pa tudi državni svetnik. Dobrodošli v našem studiju. Hvala za vaše povabilo in lep pozdrav vašim gledalkam in gledalcem vaše televizije. Tem je veliko. Veliko se ta čas v sami občini Zagorje dogaja, ampak verjetno tisto, kar je pa najbolj zanimivo ta čas pa je, Zagorje so pa je Rimljani obiskali, ne? To malce šali. Ja, res je, da pri izgradni obnovi Kidričeve ceste smo našli grobove, ki izhajajo iz 3 do 5 tisoč let pred našim štetjem, no sedaj pa na osnovi in pa na sredini izgradne mestnega jedra obnove ploščadi so se našli tudi ostanki iz rimskega obdobja. Jaz sem izredno vesel, ne spada med tiste župane, ki bi rekel, dajmo to čim prej počistiti, odstraniti, ampak je prav, da te najdbe, ki so, povemo, odkdaj izhajamo, kdo smo in kaj hočemo, tudi v prihodnje in je to zelo velik za našo Zagorsko dolino in za našo zgodovino. Kdo pa zdaj pregleduje ta teren na tem najdišču? To so arheologi, ki imajo pogodbo z občino Zagorje ob Savi. To vsekakor pomeni manjši časovni zamik, nepomembno za samo investicijo, vendar pa pomembno, da se v skladu za njihovimi zahtevami tudi te arheološke najdbe restaurirajo. Kje pa se, kam se potem s tem najdbami gre? Gredo v raziskave, tukaj moram reči, da sem izredno vesel in tudi ponosen, da sem spoznal gospoda Draxlerja, ki vodi to skupino, kot je tudi v preteklosti in človek, ki daje svoje življenje za arheologijo, za te najdbe in prav prijetno je z njim delati, ga poslušati in pa pisati na novo zgodovino Zagorske doline. Potem pa se del hrani v muzeju, en del pa ne bi se predstavil tudi širši zagorski javnosti. V muzeju, kje je? V Ljubljani. Ali v... Takšna so pravila? Takšna so pravila, sedaj pa, kot sem rekel, naša naloga je pa, da to potem tudi na primeren način obelodanimo, kot smo na Kidričevi cesti s plakatnimi mesti in povedali, kaj smo na tem področju našli. Na zadnje smo našli tudi kovanec na tem predelu ploščadi, tako da že takrat so ga Zagorjani bili veseli, nekaj vrčev, tako da je tukaj povezava Argonauti, potem rimski čas in potem nadaljevanje zgodovine do današnjega dne. No, intenzivno poteka prenova tega mestnega središča. Že v času volilne kampanje vem, da je eden izmed tamkaj živečih poslal tudi vprašanje, če se bodo tista
tisti garažni prostori nekako sanirali nasproti občine, kjer je parkirišča, in zdaj vidim, da ste nekako držali obljubo, da je tisti del parkirišča vključen v to prenovo. Ja, zamakalo je, ne? Tako je. Popolnoma upravičeno z njihove strani, tudi v postopku, ki ne je bilo na koncu na sodišču, vendar smo se potem dogovorili, da v sklopu revitalizacije mestnega jedra se obnovi tudi to javno parkirišče, ki uničuje premičnine oziroma nepremičnine lastnikov teh objektov, garaž, tako da, kot sem rekel, sama ta investicija ne pomeni zgolj polepšanje Zagorja, ampak pomeni do energetske sanacije, do same infrastrukture, in če bi šli delati, rekel, po letih, lahko suvereno rečem, da bi potreboval dva mandata, da bi to uredil na podlagi proračuna in poprečine, ki se danes izvaja v Sloveniji in se bo tudi v prihodnje, tako da lahko rečem, pika na i v mojem mandatu je leto 2015. Kaj vse se bo na tem področju uredilo? Poleg tega parkirišča nasproti občine, ne? Poleg parkirišča, potem na Levstikovi cesti sama infrastruktura, potem kanalizacija proti cerkvi z obnovljeno pešpotjo kot ostalo infrastrukturo, samo ploščad, kjer tudi spomeniki ostanejo. Ploščad je kot Weinbergerja pod spomeniškim varstvom, tako da smo pridobili 4 soglasja od dedičev pokojnega Gasparja kot arhitekta, potem pa tudi od gospoda Batiča, od centralnega spomenika, ki letos praznuje tudi 90-letnico. Ostaja na istem mestu? Ostaja na istem mestu, takšna je bila tudi njihova zahteva. In to mi spoštujemo, s tem, da bo tudi vodni odsev na podlagi njihove zahteve, kot je bilo v preteklosti, ko se je ta ploščad odpirala. Dobili bomo pa površino, ki bo večja za prireditve, bo v slovenskem kamnu, tonalitu, to pomeni okrog 3180 kvadratnih metrov kamnitih površin, okrog 3000 kvadratnih metrov novih asfaltnih površin, ostalo zelene površine, drevesa, ki smo jih podrli, tudi meni je bilo hudo za temi drevesi, bomo postavili, obnovili novo, no v teh dneh pa presajamo tiso iz centra. Zdaj, to je tako pomembno, glede te tise? To je redka vrsta v centru mesta, da je katero od občin ima. Moram povedati, da sem izvedel v času projektov, da sem en redkih županov v Evropi, ki imam lebdečo ploščad, za tega nisem prej vedel, in tudi ta spomenik, da lebdi v prostoru, tako da more ta efekt lebdenja ostati. Sama tisa pa je stara preko 100 let in naša želja je, da jo obdržimo, se je pa to zelo občutljivo drevo. Upajmo, da bo ta presitev uspela in potem tudi nadaljna rast. Gre pa za tiso, ki so jih hoteli tudi zaščititi v okviru ministrstva za kulturo. Lahko bi jo podrli, lahko bi jo odstranili, vendar pa je prav, da skušamo tudi nekatere stvari obdržati. Zdaj samo upamo, da bo na Novem mestu preživela, ne? Glejte, saj poskusili bomo maksimalno narediti, tudi zaradi vrednosti, katero jo ima, predvsem zaradi generacij, ki imajo lepe spomine na ta drevo, kot je tudi simbol te ploščadi. No, po naši športni oddaji na 1. aprila dan smo tudi z vašim prijateljem, Sandijem Ritarjem, spregovorila tudi o tem, da bo na ploščadi zrastel nov bazen. Ne bo, ne? Čeprav ljudje še kar sprašujejo. Ne bo. To je bila čisto 1. aprilska šala. Bo kdaj kje v bližini bazen? Ja, prvo, koliko sami oddaje, moram reči, da ste mi naredila kar velike preglavice, tudi v smislu, kaj počnem v Zagorju, tako s centrom mesta kot z Evroparkom.
izredno zanimiva, oddaja sproščujoča, vendar pa razprava, ki je stekla potem, potem ima tudi razumljiva, kajti niso vsi vedeli, da je za prvo aprilsko šalo, predvsem pa zaradi vaše in Sandijeve resnosti, da se zdržala. Projekti okrog bazena pa potekajo, prioriteta na empatrovanca Krogarjeve šole, v letošnjem letu pa ne bi predvideli tudi nove prostore za jedilnico pri Krogarjevi šoli, tako da te načrti še ostajajo. Se čaka za, na kakšen razpis, evropski razpis za bazen? Je možno ga pridobiti? Zdaj iz lastnih sredstev bo to verjetno prevelik zalogaj, ne? Tudi zaradi samega zdrževanja potem, ne? To bo velik zalogaj, finančen, kot sem rekel, na prvem mestu telovadnica, potem bazen, ampak z Gorjanim to potrebujemo, kot potrebujemo tudi medijske toplice, da pride investitor, en del medijskih toplic je na slabi banki, ostalo je na treh, štirih bankah. Slaba banka v zadnjem času kar kakšno zavoženo investicijo proda, ne? Kakšno podjetje, tako da je možno, je kaj na vidiku, da bi kdo odkupil ta delež in kje zgradil. Ali pa podrl, pa na novo zgradil. Na slabi banki je samo en del. Samo en del. Ni to vključno. Ker hipoteke so na bankah, ki niso bile sanirane z državnimi sredstvi in potem ne moreš prenesti na slabo banko, če nisi v okviru zakona za sanacijo bank. Je pa tukaj Poštna banka in še, kot sem rekel, nekaj bank, ki imajo hipoteko na tem objektu. Kaj vi pričakujete? Se bo, kaj v doglednem času, kaj je zgodilo z medijskimi toplici, toplicami ali pa se bodo počasi podrle, ne, in postale ruševine? Medijske toplice so ruševine, žal, občina vpliva nima, ker ni tudi 1% lastnik, razen da smo iz naslova nadomestila za uporabo stavnega zemljišča, ker je lastnik dolžen v sam občinski proračun, gre za okrog 60-70 tisoč evrov, da, koliko vam je dolžan, ne? Tako, da upišemo lastninski delež na medijske toplice. Ta postopek poteka intenzivno, vse ostalo pa vsak vstop na bazen moraš imeti soglasje lastnika, kot individualno, če greš na parcelo, je tudi pravno, formalno nemogoče. Ja, tako da bomo še verjetno kar nekaj časa čakali, da se bo kaj premaknilo, ne? Ja, nekaj pogovore je bilo, jaz pa upam, da na koncu nobene stvari ne smeš delati na silo, ampak da nekdo pride in potem tudi to zgradi. Lokalna skupnost je pa tukaj pripravljena maksimalno v okviru zakonskih možnosti pomagati. No, bil je bazen tudi v selu. Tam se je načrtovalo potem, ko se je to porušilo, da se bo zgradil nek evropark. Zadnjič sem bil tam, nič še ni, ne? Kako je s tem? Ja, od prijave, ki je bila pozitivna v okviru ministrstva za kmetijstvo, za pridobivanje evropskih sredstev, lastni delež občine bi moral biti, mislim, da okrog 400 tisoč do 450 tisoč evrov. V tem času, v obdobju, pa smo dobili brezplačno 18 hektarjev zemljišča, kjer se nahaja Evropark, vključno z vzletiščem. In glede na investicije, ki smo jih pridobili, to se pravi tako mestno jedro kot obnova muzeja v Kisovcu, kakršnakoli avantura v tem času, da bi šli v to investicijo v večje površine, mislim, da je nujno potrebno. Na bivšem bazenu, ne? Na bivšem bazenu, da je nujno potrebno vlagati v Evropark, ga nadgraditi, ko je v naši lasti in tukaj so načrti. Kaj se bo pa tu počasi zasadilo travo, pa počakalo na denar? Tako, površine so. Pripričan sem, da se bo tam tudi našla iniciativa, ki bo s pomočjo občine tudi določene površine uredila. Kot sem pa rekel, časi niso najbolj primerni za takšne investicije, tudi iz naslova državnega proračuna, ki financirajo občinske proračune. Šole pa tudi pa vrtci ne pritiskajo več, ker takrat vem, da so kar precej zbirali podpise, da si želijo tam nek vrt, kjer bodo lahko sadili.
Te pritiski so, sedaj pa tudi razumevanje, da, da občinski proračun bo letošnjem letu skoraj za 1 milijon evrov manjši v primerjavi s prejšnjimi leti. To je edino leto, ko kot župan ne vem, kakšna bo poprečnina, kakšen bo prihodek občinski proračun, tako da župani smo pravi avanturisti pri vodenju občinskih blagajn. No, tam v bližini smo se sprehajali, smo si ogledali tudi, kje se je tudi nekako začela gradnja čistilne naprave, so se tudi cevi polagale, ne? In tam v bližini mislim, da je hiša gospoda Uleta, mlajšega, kjer so železni drogovi nekako zabiti v zemljo, ki nekako preprečujejo plazenje. Tisto je bilo, koliko vem, dogovorjeno, da se to dokončno sanira. Imate mogoče informacijo, kdaj se bo, pa kdo je dolžan to sanirati? Kar tiče same sanacije, je na prvem mestu lastnik. Če se gotovi, da je lastnik odgovoren za plazove, govorim sedaj splošno. Pri konkretnem primeru projekti so, mi smo to prijavili tudi v okviru državnih projektov, kajti ta objekt je potrebno nujno sanirati, gre za investicijo, ki vrednostno presega možnosti gospoda Uleta ali njihove družine, da bi to sanirala. Izvajamo začasne ukrepe na tem področju, ki ne bi bili zaključeni tudi do konec meseca maja. Kot sem rekel, včasih smo, kot sem rekel, v državnem svetu včeraj, smo gradili mostove, avtocestne in tudi politične. Danes se pa borimo za barvo, za barvo, za prehode za pešce. Kakšne luknje so pa že misija nemogoče v tej državi. Sem pa med tistimi, ki bi morali jasno zahtevati od države, da pove, kakšna je vizija 2015-2020. Veliko je zakonov, ki so finančno podkrepljeni v smislu dokumentacije, zakonov. Ni, vsaka beseda na državi pa je, ni denarja. Prioritete bo potrebno dati in na koncu, kot sem rekel, država sama sebe uničuje in na koncu se bojim, da bomo še avtoceste prodajali, da bo kdo postal lastnik regionalnih ali celo lokalnih cest iz naslova zadržovanja občinskih proračunov. No, če bo tisti lastnik tako dober, kot je lastnik hrvaških avtocest, potem bomo kar zadovoljni, ne? Ker so zelo dobro, pa tudi še dobro zadržovane, vse tista proti morju. Zanima me še nekaj, tudi vi ste že v tej oddaji dejali, da se bo sanirala brežina potoka Graščica na Lokah, potem smo tudi z vodjo vašega oddelka na občin za gospodarske javne službe Ivo Vrtačnikom govorili o sanaciji tega. Malce se zapleta zato, ker je tisti, ki je prvi odgovoren ARSO, Agencija Republike Slovenije, ne, za okolje. Zdaj, kolikor vem, takšen dogovor, da oni sanirajo tisto, kar je spodaj, ne? Vi pa tisto potem, kar je zgoraj, kar je potok prekrit. Kako je zdaj s tem? Bo prišlo do sanacije, moralo bi pa priti, ne? Saj tja do maja. Ne? Mi imamo varianto A, ki pomeni, da 100% zaščiti objekt občina začasno na predelu Lok. Varianta B, kajti obljuba je bila dana v lanskem letu, da se ta predel sanira v skladu s projektom. V teh urah ne bi izvedli, kaj ne bi se na tem predelu naredili s pomočjo ARSO-ja oziroma Ministrstva za okolje in prostor. Tako da bitka za vsak projekt, za vsak evro, vsak dan moraš biti na preži in čim več denarja potegniti v občino Zagorje ob Savi, ker je tisto, kar se danes dogaja v Zagorju, moram reči, da je misija nemogoče za čas, v katerem se nahajamo. Seveda za večinoma kakšna stvar odveč, seveda pa za mlade in tiste, ki bodo prišli za nami, bodo pa rekli, v najtežjih časih so gradili najboljše in vzor tukaj je delavski dom Zagorje, kako na kakšen način so ga zgradili in iz tega tudi je moja pozitivna zgodba.
predvsem pa, če imaš takšne občanke, občane občine zgoraj ob Savi, ki na koncu sprejmejo pozitivno te projekte, je lepo biti župan Zagorske doline. Kaj bo zdaj s tem? Bo saniran, bo sanirana brežina, tisto, kar je usuto znotraj tega potoka pod cesto, ali bo samo zavarovano? Zdaj, krajani želijo konkreten odgovor. Kot sem rekel, če ne bo država pomagala, bo občina in obstaja varianta A in B in vse, v vsakem primeru krajani ne bodo ostali sami. Ok. Ta čas še vedno intenzivno poteka gradnja centralne čistilne naprave. Kako daleč ste, da bo recimo lahko potem začela čisto poskusno obratovati in čistiti naše odplake, ne? Na nek način pa meteorne vode? Smo v zaključni fazi kolektorskega sistema. Žal je tudi to dodatno obremenitev za tiste, ki se priključujejo na sam kolektorski del, na primarni del. Tukaj je vladna uredba, ki prepoveduje, da bi občina financirala priključevanje individualnih oseb ali pravnih oseb, kajti jasno piše na osebo 50 metrov v objektu, kjer stanujejo, mora vsak sam financirati, se pravi dve osebe 100 metrov. To se zdaj intenzivno dela, ne? Ja, in tukaj so občanke. Tam, kjer je mogoče. Tam, kjer je mogoče, tako. Uh-huh. In to je obremenitev za družinske proračune. In tukaj je, kot sem rekel, vladna uredba, ki prepoveduje, da bi občina pomagala z dodatnimi sredstvi, kot je znano tudi v vseh ostalih sosednjih občinah. Tako da iščemo dodatne možnosti ukrepe. Investicija bo do konca maja večji del zaključena. Sedaj saniramo tudi površine, ki skušamo tudi maksimalno spraviti v prvotno stanje oziroma boljše stanje z pešpotmi, kolesarskimi stezami, z stezami dostopa tudi potem vzdrževanje kolektorskega sistema. Čistilna naprava je v poskusnem obratovanju in poskusno obratovanje poteka do konec meseca septembra in rok. Do toka teh odplak vode je pa dovolj velik, da lahko deluje? Dotok še ni dovolj uh-huh. velik. Pa bo potem, ko bo dovolj priklopil, da bo lahko normalno začelo obratovati? Kaj računate? Kakšna je vaša ocena? Ja, moja ocena je, da bo. Da bo. Seveda, ta projekt zgleda po eni strani enostavno, v smislu se polagate samo cevi, potem spele za Savo, vendar bo gre tukaj za sistem, ki gre od Kisoca proti Zagorju do čistilne. In tudi vrsta odplak, nam se pojavlja tudi nek, veliko odpadnih voda, neznanega izvora v smislu hudournikov tudi. Tako da je to izredno težak, velik projekt, tako finančno zagotavljati sredstva strani Evrope, države, občinskega proračuna in mogoče za koga in tudi za me bilo to kot opazovalca, pač malo pokopleš, postaviš čistilno in je, kot tudi pri mestnem jedu, moram reči, da se srečujemo z velikimi problemi, kajti kot smo vodoma rekla, je tukaj zares velik kompleks in energetska sanacija zdravstvenega doma, Weinbergerjeve hiše. Tako da podoba Zagorja bo v tem letu spremenjena, kot če ni bila v zadnjih 50 letih. Sploh še potem, ko se bo vse to poasfaltiralo, ne, tisto, kar je. Vse pa sproti, je pa treba reči, ne, da izvajalci skrbno opravljajo svoje delo, ne? Tako da se tudi potem res počistijo za seboj, ne? In uredijo tako, kot je treba. Ne? To se že vidi od nas proti Zagorju. No, tukaj pa predvsem zahvala strpnosti občankam, občanom Zagorja in tisti, ki se vozijo skozi našo dolino. Vemo, da gre od 6 do 7 tisoč avtomobilov v eno smer na priključek avtoceste. Se pa verjetno hkrati uredijo tudi kakšne klančine, ne? Na nekaterih mestih, da je za invalide lažji dostop. Ne? Tako, to je tako pri živi. Je
ta arhitektonska ovira odpravljena kot sam dostop invalidov v knjižnico, kot na ostalih področjih, kajti smo v samih naseljih, ne? Tako, ker smo občina po meri invalidov in tudi to upoštevamo. Tu prisluhnete društvom invalidov ali tudi posameznim krajanom, ki imajo mogoče v svoji družini invalida in na kaj opozorijo? Mi prisluhnemo vsem, imamo pa uspešno društvo invalidov, kot ostala društva, ki nas opozarjajo kot posameznici oziroma posamezniki. In naša prednost je, da poslušamo in tudi naredimo tisto, kar obljubimo. Tu blizu nas se prenavlja tudi muzej. Zdaj streha je že zamenjena, zdaj mislim, da se fasada ureja. Kdaj bo zaživel? Bo se to nekako zaživelo v toku občinskega praznika? Vse nekako se bo takrat očitno zaključilo, ne? Ali pa vsaj delno? Jo, vse tvoritvene je bile v mesecu septembru ali konec avgusta, po tem predvidenem planu in tudi evropska sredstva moramo pokoristiti do konec oktobra, oziroma glede na same situacije. In jaz upam, da bodo vremenski pogoji nam na voljo in tudi finančno strani države, oziroma tukaj gre za direktno evropska sredstva. So pravi plačniki? Redno plačujejo, račune poravnajo? Dokaj redno je ta priliv v občinski proračun. Ker vi morate pa potem naprej, ne? Tako, ker mi imamo še projekt tudi Ceros v Hrastniku, kjer smo tudi nekaj manj kot 30% lastniki in tudi tam investicija preko 11 milijonov evrov in tudi z proračuna kot evropskih sredstev moramo še to investicijo voditi v Hrastniku finančno, drugače pa nosilec investicije je občina Hrastnik kot pravna oseba in tako da res veliko za to obdobje in če nam bo uspelo, se drugo leto ovisen časa vidimo. No, zdaj, ko bodo ti projekti nekako zaključeni, se je kaj na obzorju kakšen nov projekt, ki bo financiran z evropskimi sredstvi? Se že kam prijavljate? Se že sploh lahko prijavljate? So že takšni primerni? Ta regionalni razvojni program se še pripravlja za vzhodni del Slovenije. Mi računamo, da bo v mesecu maja bo ta program zaključen. Mi smo vključili vrsto naših pobud oziroma zahtev. Upajmo, da bo v tem tudi sprejelo ministrstvo za gospodarstvo, kot tudi vzhodni del Slovenije. Predvsem pa na prvo mesto postavljamo nova delovna mesta, kajti v tej finančni perspektivi ni več krajevnih lokalnih cest, ni več mestnih jeder, vodovodov, ampak kot sem rekel, vsako leto bo posebno leto stvar razpisal. Pomembno pa je, da pripravimo projekte. Tukaj je ta kolesarska steza za gorje, ki so več iz Lake do pod Trojan. Potem pa, kot sem rekel, nova prioriteta telovadnica, ki pa vsekakor ne bo deležna evropskih sredstev. Pri Okrogarjevi šoli, kot še edina problematična šola, kar se tiče same infrastrukture objekta. Kaj se lahko na področju zaposlovanja, ste dejali, da bo jo ukrepi šli v to smer, da bi bilo več zaposlenih v kakšna podjetja, vem, sofinanciranje kakšnih podjetij? Tako, v tem delu finančne perspektive je področje sociale, preko teh socialnih podjetij, potem ulaganja v nove produkte, v obstoječa nova podjetja in je... Lahko tudi širitev doma starejših, takšni projekti tudi pride upoštev? Tudi na področju sociale bo bistveno več denarja in tudi investicij na področju podeželja, vendar bo bistveno manj kot v prejšnji finančni perspektivi, tako da nikoli več ne bo tako, kot je bilo in jaz sem vesel ponosen, da smo 17 sekund čez ponoč na črpalki čakali in jackpot, ki smo ga dobili, je zadnji v teh, če lahko rečem, 10 letih.
to je zdaj v eni prejšnjih oddaj hrastniški podžupan nekako razložil, kako gre to, zakaj na pošti, ne? Zakaj, oziroma zakaj na bencinski črpalki vlaganje nekih projektov pošiljanje, ne na pošti. Ne? In je dal pojasnilo, ne? Ker je bilo to za marsikoga nerazumljivo, zakaj na črpalki. Ne? Tudi zame, moram reči, mnogi so se nam smejali. Ampak pošta tako deluje tam. Ne? Ampak pošta tako deluje in kot sem že večkrat podaril, mi smo bližo okrog 8 zjutraj, jaz sem bil v soboto na izvidnici. Pač mora, pač mora sprejeti tisto, kar pravila postavljajo drugi. Tudi, če včasih čisto ne razumem. In lahko se temu posmehuješ, mi se temu nismo in tudi kot občina dobili največ evropskih sredstev, seveda pa pomeni to tudi dodatno zdrževanje občinskega proračuna. No, v Zagorju deluje nekaj uspešnih podjetij, ne moremo mimo Etija, ki je tudi pokrovitelj te oddaje, gost tedna že vrsto let. Potem še nekaj manjših podjetij, dobro, nekaj tudi srednje velikih. Žalostno je, ne, da še vedno sameva poligon ali pa tovarna Svea. Imate kakšno informacijo, se kaj dogaja, je stečajni upravitelj, ki je hitrejši, kot je bil? Stečaje potekajo, kot potekajo v Sloveniji. Popolžje? Popolžje. Jaz že vrsto let opozarjam na ta problem, kajti to bi moralo potekati v korist države, bank, mnogo hitrejše. Napoved se je, da ne bi stečaj trajal 4 leta, kar je zame nepojemljivo. Če imaš ti cilj, da to čim prej poženeš, ampak to je kot splošno rečeno. Ko imaš na voljo tudi bivše zaposlene za svojim znanjem, ne? Tako. Za podobno dejavnost. In to je tisto, ne? Ne govorim o tem stečajniku, govorim splošno o Sloveniji, o tem, če želiš nekaj za občino ali državo narediti, boš naredil. Če želiš samo preživeti ali obkoliti finančno svoje najbliže, boš stvari vlekel in mi v okviru občine in tudi z možnim investitorjem ne bi oblikovali ponudbo, ki bo bistveno manjša od razpisane, vsekakor pa pomeni, da bo večja kot tista, kot bo čez eno leto ali leto bo pol, kajti vemo, da vrednost nepremičnine sve pada. Iz dneva v dan, celo na občinskem svetu je bilo rečeno, da sodišče ne dovoli stečajniku obnove, delne obnove upravne stavbe same strehe, ker pušča. In tukaj se vidi ta odnos, skratka, ena apatija in, kot sem rekel že uvodoma, nimamo zunanjega sovražnika, sami sebi smo sovražnik, seveda pa iz dneva v dan tudi jaz osebno pričakujem in vem, kako na kakšen način koga uničiti uspešnega oziroma pogledati samo zase in dobrega se sutine. V ponedeljek boste opravili naslednjo sejo občinskega sveta. Kaj bojo glavne točke tokratne seje? Pri aktivnosti župana bo predstavitev projekta Mesto živi z letališčem, letališče za mestom. Gre za projekt gospoda Saša Kneza s svojimi sodelavkami in sodelavci, študenti, ki s pomočjo fakultet obdelujejo možne širitve tega letališča v naši občini z nadgradno, z kakšnimi hangarji, potem tudi tehnološkim razvojem tega področja. To bo predstavljeno na seji, potem je zaključen račun za leto 2014, ki je bil pozitivno ocenjen na vseh nivojih. Zaključili smo ga z pozitivnim rezultatom, seveda z dodatnim zadrževanjem, ampak kot sem rekel, investicije, ki jih izvajamo, so investicije za 2 mandata. Tako da pričakujem dokaj mirno sejo v smislu, kjer ima občina vpliv, je pa kar nekaj poročil, ki bodo dodali dodatno kar dokaj budno razpravo.
okrog 1. maja kresovanja bo v letos kresovanje kar v Kisovcu, ne, tisto centralno, v Zagorju ne bo več. Ne. Tako kot je bilo v lanskem letu, v Zagorju bo isto postavljen kres, mehansko glasbo z gostinskimi storitvami. Uh-huh. V Kisovcu bo pa zasavci, ne? Tako bo pa, bodo drinkersi, zasavci, in še nekaj teh domačih naših skupin, skratka za vse generacije. Prvega je pa pohod na zeleno travo, potem tradicionalno na pleše, kjer bo tudi Tanja Žagar svojo skupino in pravi, da kot župan in sam, kot se nekaj ne moreš, z Šklabom, z turističnim društvom Golče, z društvi, tudi v teh težkih časih, ker bi lahko vse zaprli in tudi upravičeno. Nihče ne more očitati, da kakšno stvar odpovemo, vendar pa pravi, da ljudje se sprostijo na določen način, kajti izvolili so me za to, da jim dajem tisto, kar jim lahko. Ko sva že pri kresu v Kisovcu, na tem tako imenovanem Čembinovem travniku, kar nekaj projektov je že bilo tudi samih krajanov, da bi tu uredili nekakšno takšno rekreativne površine. Vse, ki obeta, se bo lahko v doglednem času kaj tu postorilo? Ja, na tem predelu je bilo pred leti predvideno izgradnja več stanovanjskih objektov. V tem času je to področje prešlo v poplavno področje, ker gradnja ni možna. Tako da ne bi v kratkem prišli k izdelavi projekta, kaj na tem področju narediti. Vsekakor je pa nujno potrebno saj narediti otroško igrišče, kakšno drugo dejavnost. Skratka, da na tem področju damo nekaj več mladim, srednji in starejši generaciji tega predela, ki so ca naše občine. V Zagorju, v Evroparku je pa tudi vse bolj živo, sploh zdaj v teh dneh, ko je bilo res lepo vreme, tudi Brunarica je začela delovati, je tam še kaj v načrtu. Koliko sem slišal od zagorskih nogometašov, naj bi tam se zgradil, se skoraj da je že zgrajen, samo ogradil mogoče tudi nogometno igrišče. Ja, potrebno ga je ograditi tudi zaradi same varnosti igralk in igralcev. Pa ostalih, ne, če kakšno. In ostalih, kajti vemo, da na tem igrišču trenirajo vse generacije, od osnovnošolske, predšolske, in ostalih, potem do članske, do veteranskih, da je ogromno pasih strepkov na tem področju, da celo prije do kakšnih tako imenovanih osebnih žurk, ker mu osebno nič ne moti, vendar je prav, da tudi tisti potem pospravijo za sabo, ne da to pustijo komunali oziroma občini. Nujno potrebno tudi na tem področju osvetliti. V določeni meri Evropark še vedno ga pustiti romantičnega, kot podarijo nekateri, da je tudi prostor za romantiko, seveda pa predvsem ta varnostni vidik. Smo pa intenzivno v pogovorih, kako na tem področju v zimskem času narediti tekaško progo, vključno z manjšim sankališčem oziroma smučiščem, ker pa smo vključil med najboljšimi iz naše občine. Kje boste preživeli prvomajske praznike, verjetno 1. maja na plešah, ne? Ali ne? 25. april je 70 let osvoboditve, ker bojo tudi kombinatke, ker bom tudi prisoten na tej preditvi. 1. maja pa vsekakor na mojih, naših plešah, jaz sem pa rekel, da eno leto bom šel pa tudi na zeleno travo za krajankami in krajani Ravenske vasi in vseh ostalih z tega področja. Prijeten pohod, ne? Prijeten pohod, tako da
Na dveh koncih se ne da, ne? Na dveh koncih se ne da, kot pa sem rekel, z mojimi zagorjankami in zagorjani z mojo družino. Gospod Župan, hvala za obisk v studiu. Zagotovo bo priložnost še za kakšno oddajo v še pred poletjem, ne? Tukaj pa hvala. Ja, hvala tudi vam za vaše povabilo in lep večer vašim gledalkam in gledalcem. Tudi v mojem imenu. Srečno.